Zakaj pa tako skrivnostno močiš, ko mi roko zavijaš v svoje lase? Ah! Oprosti. Samo ne se... Ne se prestrašit. Roža čudežna, naj usrem sijaj, naj gre čas nazaj, naj spet bo kot nekdaj. Zdravi kar boli, svet je temno noč, vse mi vse skrbi, naj spet bo kot nekoč.